Lepo vas pozdravljamo, spoštovani gledalci, cenjene gledalke, ob spremljanju torkovega VTV magazina. Tudi tokrat smo za vas pripravili aktualne prispevke, preverimo najprej napovednik. V Mestni občini Slovenj Gradec bo proračun za leto 2022 rekorden. Izvajajo veliko projektov, ob gradnji bazenskega kompleksa je v nastajanju park urbanih športov. Zdaj, ko bazenski kompleks počasi že dobiva končno podobo, se začenja še gradnja parka urbanih športov, umeščen bo na severni strani. Oba velika in dolgo pričakovana projekta sta sofinancirana strani evropskega mehanizma CTN. Kaj pa bo vseboval? Jaz sem res zelo vesel, da imamo ta park urbanih športov, ki v Sloveniji kot takšen bo eden izmed redkih. Znotraj bo tudi za rolkarje, skejterje, poligon, tu bo plezalna stena, tu bo za kolesarje, skiroje in pa podobno. Sploh, glede na to, da so to postale nove olimpijske discipline in pa sploh, da imamo Zlato Janjo, ki nam je preplezala zlato na zadnjih olimpijskih igrah, bo ta zunanja plezalna stena več kot dobrodošla. Predvsem prvo za naše občanke občane, za naše najmlajše, bom rekel, urbane športnike, kot drugo pa jaz to vidim kar velik turistični potencial in verjamem, da bodo ta, bom rekel, zelo modern, nov park urbanih športov obiskali tudi, bom rekel, ti urbani športniki iz drugih krajev. Veliko se je naredilo na področju družbenih dejavnosti. Naredili smo tudi na področju kulture, kar dva nova muzeja smo naredili. Pričeli smo z gradnjo, kot že prej rečeno, bazenskega kompleksa parka urbanih športov, pričeli z gradnjo mreže kolesarskih poti, predali smo 54 ključev novih najemniških stanovanj, izbrali smo izvajalca za projekt prenove mestnega jedra, projekt izgradnje podjetniške cone v Pamečah. Ravno kar smo pridobili sredstva za izgradnjo dveh prizidkov k dvema osnovnima šolama, to je osnovna šola Podgorje, osnovna šola, tretja osnovna šola. Pričeli smo s projektom ultrafiltracije, gradimo varno šolsko pot v Pamečah, gradimo kanalizacijo, trenutno in pa vodovod na Legenski planoti in verjetno v tem kratkem času še marsikaj pozabil. Ne nazadnje pa moram tudi reči, da nam tudi samo vreme ni bilo naklonjeno in se nam sprožilo v letošnjem letu ogromno plazov, ki smo jih morali sanirati, seveda pa nismo pozabili tudi na cestno infrastrukturo. V mestni občini se lahko pohvalijo tudi z rekordnim proračunom za prihodnje leto. Leta predvideva za 36,6 milijona evrov odhodkov. Prav tako najvišji delež doslej je za naložbe, predviden pri 60,8% odhodkov. Gre res za največ, kar mestna občina obstaja, tudi sama višina proračuna še nikoli ni bila tako visoka. Enkrat v letu 2010-11 se je približala, ampak takrat je šlo za izvedbo regijskega projekta za celotno Mislinjsko-Dravsko dolino, gradnjo optičnega omrežja. Drugače pa je bil proračun občine, mestne občine Slovenj Gradec nekje med okrog 16 do 20 milijonov, letos pa se približamo 38 milijonom. Kar me pa najbolj nadušuje je pa to, da večina sredstev prihodkov dobivamo oziroma ogromno dobivamo strani EU-ja, da smo znali počrpati ta sredstva, da kljub temu, bom rekel, investicijskemu vložko v proračun ostajajo vse ostale dejavnosti praktično nedotaknjene, da kljub velikim evropskim projektom nismo pozabili na komunalno cestno infrastrukturo, tudi znotraj vaških skupnosti, se pravi na podeželju, kar 2 milijona gre letos v cestno infrastrukturo oziroma v naslednjem letu in pa, da nismo
potrebovali zaradi tega črtati sredstva, ne vem, družbenim dejavnostim pa vsem drugim, ki jih nekako sofinanciramo skozi proračun. Moramo povedati, ja, da imamo obvezne naloge, imamo veliko nadstandardnih programov in kot rečeno še veliko investicij podprtih z evropskimi sredstvi, tako da lahko rečem, da sem zelo, zelo ponosen na ta proračun in da so tudi viri kot takšni realni, nič napihnjeni, kot bi mogoče lahko tudi priredili, ampak kar hitro bi se nam pokazala likvidnost oziroma nezmožnost izvajanja projektov naprej in da je zadolževanje, kar me pa najbolj navdušuje, minimalno. In da se neto v naslednjem letu zadolžimo za 3,6 milijona, kar je bila že tudi v preteklih letih nekako praksa v teh zneskih. To pa je samo za višino, kolikor moramo v naslednjem letu sofinancirati evropske projekte. Se pravi, če evropskih projektov ne bi izvajali, se mestna občina ne bi zadolževala nič, oziroma če sem zelo natančen, samo za 60 tisoč evrov, to pa vemo, da je za naš proračun praktično nič. In da smo uspeli takšen proračun, gre res zahvala vsem pripravljavcem in pa verjetno smo ponosni tako na občini, mestni svetniki, ki ga potrdili, ne nazadnje pa vsi občanke in občani, da bomo lahko realizirali rekorden proračun v letu 2022. Kljub temu, da v Slovenj Gradcu zaradi zaostrenih razmer večjih prireditev ne bo, župan stavi na lepo decembrsko zimsko kuliso, ki jo ponuja sprehod skozi staro mestno jedro. Ja, res prite vsi gledalke, gledalci VTV-ja v Slovenj Gradec, kaj ti splača se naše mestno jedro že itak velja za eno izmed najlepših mestnih jeder v Sloveniji, sploh pa zdaj, ko smo mu dali še to čarobnost, to toplino z temi lučkami, ki jih je več, kot pa je na Slovenjgradčanov v samem mestnem jedru, je res čudovit. Sploh pa smo dali to piko na i pri okrasitvi še z venčkom v krožišču, pri vstopu v Slovenj Gradec, na katerem vsako nedeljo v adventnem času prižigamo po en plamen na svečki in res se splača priti pogledati. Tu je tudi Božičkov nabiralnik v samem mestnem jedru, kjer lahko otroci prinesejo pismo Božičku in potem seveda čakajo da na odziv Božička nazaj. Tako da res lepo, lepo povabljeni. Velja povedati še, da ni okrašeno samo staro mestno središče, temveč tudi vaške skupnosti. V občini Šoštanj se bo ta teden zaključila prenova velike sejne dvorane. Ena izmed večjih investicij v letošnjem letu občini Šoštanj je prenova velike sejne dvorane. Že vrsto let je bila želja, da se dvorana prenovi. Mi smo se že vsa leta nekje prizadevali, da si tole sejno dvorano tudi nekje posodobimo, kajti naši svetniki in tudi ostali, ki sodelujejo v tej dvorani, morajo biti v enem lepem prostoru, ki je funkcionalen, pa tudi modern. No in končno smo se v letošnjem letu odločili, da gremo v prenovo te sejne dvorane, ki je res bila zastarela. Razpisali smo potem projektno dokumentacijo. Projektno dokumentacijo je naredil Domino Inženirik, potem je bil razpis, prijavil se je samo eden izvajalec, Ragrad iz Šoštanja, no ampak ta Ragrad ima tudi veliko delavcev drugih oziroma sodelavcev, tistih majstrov, ki pač so zajeti v to prenovo. To je mizarstvo Pergovnik Silvo, pa je tu gospod Krevzl, pa je tu Jezernik, tako da vsi ti bodo nekje posodobili to dvorano in kot vidite, na delovišču smo in vsi pridno delajo, zavzeto, natančno in jaz mislim, da bodo tudi na rok, ki je nekje določen tam okrog 15. 20. decembra, da je gotovo, kajti načrtujemo prvo sejo 22. decembra. Investicija z DDV-jem znaša 296 tisoč evrov. Potem pa še pridejo morda kakšni nepredvideni stroški, tako da to imamo v proračunu zagotovljeno, tako da ne bo problemov. Z investicijo so se strinjali vsi svetniki in svetnice sveta občine Šoštanj.
Tu pa ni bilo nobene, nekje nobenega nasprotovanja med svetniki, kot drugače pa veste, da ko pride kakšen problem, je nekaj za, nekaj je proti, ampak z eno dobro voljo pa potem prevlada tudi razum, da se najdejo kompromisi in da v občini Šoštanj moram reči, da nekje svetniki kar podpirajo vso naše prizadevanje, da se Šoštanj uredi, da se posodobi cela občina in da gremo, gledamo v razvoj naprej. Nova sejna dvorana občine Šoštanj dobiva novo podobo. Le-ta bo zelo funkcionalna, moderna in sodobno opremljena. Prejšnja dvorana je bila pač že kar zastarela, ni imela nekih modernih računalnikov, tudi video nadzora in tako naprej. Tako da zdaj bo to vse zajeto v tej novi prenovi. Vsak bo imel tudi računalnik pred sabo, potem bo tudi monitor, v glavnem posodobljena bo tako, kot so že drugod po drugih občinah. Mi nekoliko zaostajamo, ampak vendarle upam, da bomo letos prišli na takšen nivo. V času investicije so bile seje občinskega sveta v kulturnem domu Šoštanj. Od zdaj naprej pa bodo spet v novi, prenovljeni sejni dvorani občine Šoštanj. Svetniška skupina socialnih demokratov v svetu mestne občine Velenje je delovna tudi ob zaključku leta. Uspešno so zaključili dobrodelno akcijo zbiranja igrač za otroke. Predstavili pa so tudi kandidate socialnih demokratov za naslednje državnozborske volitve. V svetniški skupini socialnih demokratov so predstavili kandidatke in kandidata za volitve v državni zbor v 6., 7. in 8. volilnem okraju 5. volilne enote. Kot je povedal Peter Dermol, je cilj svetniške skupine priti do tega, da lahko aktivno odločajo o aktualnem dogajanju v družbi. Zato so pripravljeni sprejeti tudi odgovornost. Kandidati SD bodo še posebej osredotočeni na razvoj Saša regije in prestrukturiranje na vseh področjih. Kandidatka 7. volilnega okraja 5. enote je Andreja Katič, ki je bila dolgoletna vodja občinske uprave mestne občine Velenje, poslanka v državnem zboru, ministrica za obrambo in ministrica za pravosodje. Zato me še kako na eni strani skrbi, kakšna je družba danes, kako se razvija v neko smer avtoritarne, ne pa demokratične Slovenije. Predvsem pa menim tudi, da imam dovolj znanja, tako na lokalni ravni, vem, kaj potrebuje dolina, predvsem pa na državni ravni, tako v izvršilni veji, kot tudi za zakonodajni veji oblasti, tako da vem, kako se sprejemajo postopki, zakoni, strateške odločitve, predvsem pa vem, kdaj se je potrebno odločno postaviti za interese, ne mislim samo Velenje, ampak doline, tudi Zgornjosavinjske doline, sploh v teh časih, ki so pred nami, ko bo konec ere premoga in ko bo potrebno zagotoviti res pravičen razvoj, tako da bodo upoštevane potrebe tukajšnjih lokalnih prebivalcev, da se bodo nadomestila delovna mesta, da se bo ta pravični razvoj delal v roko z roki z lokalnimi skupnostmi, z zaposlenimi, z sindikati, z gospodarstveniki, tudi s tistimi, ki želijo investirati v to območje, ne samo v neka podjetja, ampak tudi v bolj mehke vsebine. Kandidatka v 8. volilnem okraju je Janja Rednak. Za politiko sem se odločila v bistvu zaradi tega, ker sem veliko na terenu kot koordinatorka, kot prostovoljka. Slišim ljudi, slišim razne stiske, slišim probleme, katerih si ne bi smeli dovoliti, da so v tem trenutku in za katere se bom borila, da jih v bodoče ne bi bilo. Poznam veliko situacij, takšnih in drugačnih in zato si želim, da se glas z terena sliši tudi v državnem zboru, prav tako pa da se sliši glas Šaleške doline, se pravi Velenja, Šoštanja in Šmartne opaki tudi v državnem zboru Republike Slovenije. Kandidat 6. volilnega okraja 5. volilne enote je predstavnik mlajše generacije Mark Molnar. Trenutno smo oziroma so mladi najbolj zapostavljena skupina prebivalstva, zato je potrebno mlade aktivno vključiti v procese odločenja. In ne nazadnje sem se tudi sam za to odločil za politično pot. V Zgornji Savinjski dolini je potrebno, bi rekel, delati veliko na digitalizaciji, pokritosti z omrežjem,
transportne poti, se pravi dodatna vrednost na področju lesarstva in kmetijstva, samo oskrba, trajnostni razvoj ter zdravstvo. Trenutno smo, bi rekel, tudi zelo zapostavljeni na strani zdravstva, tako da potrebujemo zelo, bi rekel, kakovostne zdravstvene storitve za vse prebivalce. No. Po novinarski konferenci je Peter Dermol z ekipo predal darila, ki sta jih tudi leto zbirala Mladi forum SD Šaleške doline in Strokovni svet za socialna in zdravstvena vprašanja SD Velenje za socialno ogrožene otroke. Že nekaj let zapored, predvsem na pobudo Mladega foruma, zbiramo različna darila, ki jih seveda ob božičnem jutru potem tudi podarimo oziroma obdarimo z njimi naše otroke, ne samo v mestni občini Velenje, ampak tudi širše. S tem tudi izkazujemo socialni čut in pa potrebo, da je v Sloveniji potrebno pomagati vsakemu posamezniku, predvsem pa, da je v teh prazničnih časih potrebno tudi najmlajšim zagotoviti tisto pravo praznično vzdušje. To je na nek način naš prispevek. Jaz sem vesel, kot sem dejal, da smo te vrednote uspešno prenesli tudi na mlajšo generacijo in seveda hvale vredno, da takšne dogodke izvajamo in potrudili se bomo tudi v prihodnje, seveda, da bomo čim bolj učinkoviti in da bomo zbrali čim več daril za čim več otrok. Darila so predali ekipi Radija Televizije Veseljak, ki jih bo dostavila otrokom. Akciji zbiranja daril za socialno ogrožene otroke so se v svetniški skupini SD pridružili že tretje leto zapored. Mi smo videli tole akcijo pred leti in smo nekako v Mladem forumu dali pobudo, da bi to zbirali. Mi smo tisto leto povabili svetnice in svetnike in pa seveda naše člane. Potem pa se je to kar malo tudi razširilo in veseli smo, da je temu tako. Povabimo sedaj vsako leto tudi ostale občane in občanke, da se nam pridružijo v tej čudoviti akciji in jaz mislim, da je vsako leto lepše in vsako leto boljše. Zbiranje daril sicer poteka še do 17. decembra. Velenjske otroke je v četrtek obiskal dedek Mraz s spremstvom. V Rdeči dvorani so ob tem veljali strogi ukrepi za preprečevanje okužb. Dedek Mraz je v Velenje prispel pretekli četrtek. Otroci so ga pričakali v Rdeči dvorani, prireditev pa so pripravili Medobčinska zveza prijateljev mladine Velenje, Festival Velenje, Rdeča dvorana, Športno-rekreativni zavod Velenje, Mladinski center Velenje in Mestna občina Velenje. Ja, s prihodom dedka Mraza v Šaleško dolino se začne niz prireditev pod imenom Veseli december. To je blagovna znamka Zveze prijateljev mladine Slovenije. V Šaleško dolino pa dedek Mraz hoži že 72 let, tako da to tudi tukaj domačini dobro poznajo. Dedka Mraza s spremstvom so želeli sprejeti na Visti, pa so žal trenutni ukrepi temu nenaklonjeni, saj bi morali za obiskovalce pod odrom zagotoviti sedišča na razdalji 1,5 metra. Zato so se odločili, da ga spremljajo na toplem v Rdeči dvorani. S pomočjo prijateljev iz Medobčinske zveze prijateljev mladine Velenje, ki so pomagali pri pripravi daril, bo dobri mož v Šaleški dolini obdaril vse otroke od 3. do 6. leta, skupaj kar 1916, od tega v mestni občini Velenje dobrih 1400. Osrednji del darila je tudi letos kvalitetna knjiga, v njem pa je tudi trenutno zelo popularna igrača. Žal tudi letos ne bodo mogli izvesti druženj z otroki po krajevnih skupnostih in domovih kulture. Darila je dedek Mraz otrokom delil na več lokacijah v dolini, na varen drive-in način ali pa od hiše do hiše. Če bi bili časi normalni, bi potem na 25 prireditvah v krajevnih skupnostih in domovih kulture otroci najprej pogledali igrico in potem od dedka Mraza dobili darilo. Žal pa zaradi sedanjih ukrepov tega ne bomo mogli izpeljati. Vsak drugi sedež mora biti prost, kar je seveda velika ovira in smo se odločili, da bomo na varen način v več krajih, več krajevnih skupnostih in v vseh treh občinah v Šaleški dolini preko drive-ina razdelili darila. 2000 daril smo pripravili, toliko je namreč v dolini otrok starih od 3 do 6 let, ki bodo dobili darilo, prostovoljci pa tudi zaposleni, pa smo jih že pripravili, tako da je dedek Mraz potem samo tisti, ki jim čez okno avtomobilov deli ta darila. Tisti otroci, ki niso uspeli priti po darilo preko drive-ina, pa jih je to počakalo v Vili Rožle vse do konca meseca decembra.
Dedka Mraza smo povprašali, ali so bili otroci v preteklem letu dovolj pridni, da jim bo prinesel darilce. Seveda, vsi otroci so zmeraj pridni. Eni so malo bolj živahni, drugi pa malo bolj mirni, pridni so pa vsi. V spremstvu snežink sem prišel ponovno po letu dni v Šaleško dolino in snežinke so mi pripovedovale odlične zgodbice, ki si jih želijo otroci v Šaleški dolini. In prav za vse otroke od 3. do 6. leta smo pripravili darila. Za tiste malo starejše bomo pripravili tudi kakšno darilce, ki ga bodo dobili v šoli, za najmlajše pa po krajevnih skupnostih. Pisma Dedku Mrazu so otroci že pridno napisali. Zanimalo nas je, kaj se zgodi, če pismo prispe prepozno ali če so ga otroci pozabili napisati. Lepe želje niso nikoli prepozne in ne prezgodnje. Lahko pišejo celo leto. Kar bo prišlo prepozno, bomo pa drugo leto uresničili. A velja? Lepe spomine na december in prihod dobrih mož pa ima tudi Čale Sale, ki je otrokom v dvorani tudi zapel. Ja, moram reči, da sem bil zelo pridan, zmeri sem dobil neke malenkosti. Največ mi je prinesel Dedek Mraz, po moje, da. Odvisen od leta, sestro sva se zmeri kregala, kdo bo dobil kaj, kdo je bil bolj pridan, kdo bo več daril dobil, ampak ja, sem zelo vesel, da lahko tudi v teh časih, pa glede na te omejitve, sploh dogodek se naredi in da lahko pač polepšamo mladim nekak dan oziroma to obdobje, ki se praznuje vse te praznike. Vsem otrokom in odraslim pa ob koncu leta namenja lepe želje. Pa jaz si predvsem želim zdravja in to zmeri ponavljam, še posebej v teh časih se mi zdi, da je zdravje najbolj pomembno, tako da vsem želim čim več zdravja, drugače pa še seveda sreče v življenju in mislim, da lahko vsak sam za svojo srečo poskrbi. Ali bo Dedek Mraz velenjske otroke obiskal tudi konec meseca, pa bo odvisno od takratne epidemiološke slike. Načrtujemo, če se ne bo dalo drugače, da bo Dedek Mraz še na Silvestrovo prišel med Velenčane in to tudi na varen način. Kako bomo še obvestili, kajti bojimo se, da otroškega silvestrovanja ne bo, ker pač ne bo možno ga izpeljati. Vsekakor se bo Dedek Mraz, potem ko bo razdelil darila vsem pridnim otrokom in on pravi, da so vsi pridni, eni so bolj živahni, drugi manj, tudi poslovil, preden gre spet v svojo deželo pod Triglav. Dedek Mraz bo obiskal tudi vse vrtce in osnovne šole, z otroki pa se bo družil na prostem iz varne razdalje. Koroški pokrajinski muzej v letošnjem letu obeležuje 70 let delovanja. Današnja sodobna muzejska ustanova je nastala leta 2002 z združitvijo Koroškega pokrajinskega muzeja Slovenj Gradec in Koroškega muzeja Ravne na Koroškem. V muzeju so jubilej proslavili skromno, s krajšo slovesnostjo, ki pa dejansko poteka skozi vse leto. Za praznovanje ni bilo veliko časa, program dela je bilo treba prilagoditi nastalim razmeram. Poleti smo zasnovali ulično razstavo, kjer smo seveda predstavili 70 leti delovanja našega muzeja in ta ulična razstava sedaj potuje po vseh koroških občinah oziroma naših občinah ustanoviteljicah, ker na tak način se lahko približamo ljudem, sploh v teh koronskih časih, ko je druženje omejeno in je seveda tudi za naš muzej veljajo posebna pravila. Ampak tega so že navajeni, saj je bilo leto 2021 ponovno zahtevno. Kljub temu so program dela realizirali v celoti, čeprav v prilagojeni ali virtualni obliki. Največ pozornosti so namenili digitalizaciji. Digitalizacija je ogromen izziv. Prvič zato, ker zato nismo najbolje usposobljeni in se potem sproti učimo in seveda tudi digitalizacija samih predmetov je potem pomembna, a ne spet prihajamo v širši krog ljudi, ko lahko tudi na spletu ali na družabnih omrežjih to predstavljamo, ampak treba se pa vseeno zavedati, da ta virtualni svet pa vseeno ne nadomesti tega živega sveta, se pravi živega obiska v muzeju. Centralna stavba Koroškega pokrajinskega muzeja je bila pred leti v celoti obnovljena, ker pa ima muzej veliko lokacij, delo še ni zaključeno.
Mi imamo ogromno lokacije, ne, tako da nam tudi takega dela nikoli ne zmanjka. Moramo reči, da so hiše večinoma v dobrem stanju, vedno je pa treba kaj obnoviti, mogoče pa kot ena taka informacija, z občino Ravne na Koroškem smo se v lanskem letu prijavili na razpis Ministrstva za kulturo, kjer smo tudi bili uspešni in bomo drugo leto prenavljali skeden ob Prežihovi bajti in ta skeden je za nas velikega pomena, ker s tem bomo pridobili večnamenski prostor, recepcijo in se bodo lahko na Prežih obajti odvijali tudi dogodki v slabem vremenu. Muzej kot takšen tudi krepi svojo dejavnost na koroških tleh. Namreč marsikje se gradi, zato včasih pridejo na svoj račun tudi muzealci. Tega je v zadnjem obdobju zelo veliko, kajti gradbena dela so res tečejo, a ne, povsod po Koroškem, povsod po Sloveniji in seveda mi kot javna služba skrbimo tudi za to, da se kontrolira teren, a ne, se pravi, da se naredijo raziskave na zaščitenih območjih in ne, moram reči, da so naše arheologinje res polno zasedene, imele so pa letos tudi zelo veliko srečo, pa bom rekel, so z zadovoljstvom delale, ker so recimo na Ravnah odkrile res eno dobro arheološko najdišče, ki bo kar spremenilo zgodovinski pogled. Seveda v tem zadnjem delu leta že snujemo načrte in pa pripravljamo program za naslednje leto in lahko omenim enega tistih največjih dogodkov, ki se bo odvil, namreč drugo leto mineva 100 let, ko so se Lebeliče priključile k matičnemu narodu. Torej, vsi poznamo verjetno to zgodbo, Lebeliče so bile ob plebiscitu dodeljene Avstriji, prebivalci vasi pa se seveda niso strinjali s to odločitvijo in potem so se 2 leti borili in tudi po 2 letih dosegli, da so jih priključili nazaj k takratni Jugoslaviji in mi bomo ta dogodek, ta visok jubilej obeležili z postavitvijo nove stalne razstave. Korenine muzeja segajo v 50. leta 20. stoletja, ko je bil leta 1951 v Slovengradcu ustanovljen okrajni muzej narodno-osvobodilne borbe, leta 1953 pa na Ravnah delavski muzej Ravne na Koroškem. Karel Destovnik Juh je znan predvsem kot pesnik. Včeraj pa so v knjižnici Šoštanj prisluhnili tudi Kajuhu v prozi. 13. decembra leta 1922 se je v Šoštanju rodil literat in narodni heroj Karel Destovnik Juh. Z dogodkom vstopamo v Kajuhovo leto, ko obeležujemo stoletnico njegovega rojstva. Danes se v bistvu simbolično začenja Kajuhovo leto, se pravi, imamo še eno leto časa, da spravimo pod streho še ostale 4 knjige. Knjižnica Velenje bo ob stoletnici rojstva pesnika Kajuha v sodelovanju z založbo Litera v zbirki Kajuh 100 izdala 7 knjig. V njih bo celovito predstavila življenje in delo našega velikega rojaka. Maja izide knjiga Kajuh dopisovanja. Tam noter bo zbrana vsa pisma, ki jih je naslavljal na svoje prijateljice, da ne rečem ljubice, svojim prijateljem in ki jih je od njih prejemal. Se pravi, vsa pisma, ki obstaja, so prepisana in napisal je pa spremni tekst, pa napisal Miklavž Komel. V knjižnici Šoštanj so tokrat predstavili že 3. knjigo z naslovom Kajuh proza. To je knjiga o vsem, kar ni poezija. Mi smo to naslovili kot prozo, čeprav verjetno ni pravo ime, ampak tu noter so se te drame oziroma drama, pa podlistki, feltoni, črtice, vse to, kar ni v verzih. Čeprav je obseg Kajuhovih proznih del skromnejši od poezije, je knjiga izredno zanimiva. Upam, da mi je uspelo zdaj Kajuha narediti, predstaviti tako, kot ga jaz čutim, ne, da je tak. Za vsakogar bo Kajuh malce drugačen, kot kar je. Za mene je pač, kar se je odprl še celo nek drug. Ne. Tako kot sem rekel, da najprej sem ga spoznaval kot šolar in potem kasneje kot pesnika. Potem sem ga kot študent malce drugače. Zdaj v zrelih letih, posebej pa v zadnjem obdobju sem pa prišel, da mi je Kajuh čisto nekaj drugega kot je napisano, recimo, v literarni zgodovini, ne, pa v literarni, ja.
Avtor je bil povabila k sodelovanju pri projektu zelo vesel. Oče je v tem predstavljanju tu malce manj bilo slišati o tem, ko pravzaprav gre za kratko obdobje Kajuhovega življenja, teh njegovih pet let. Zdaj vzamemo, da on je 15 let je bil star, ko je šel v Celje, padel je 22 let, se pravi 7 let, od tega je nekaj let, ki so zgubljena, ne, zaradi preganjanja in vsega skupaj. To je ena zadeva, druga zadeva je pa, pogledajte, to je bil najstnik, to je bil mladenič, on se je še iskal tako, kot smo se vsi mi. To, da je on uspel recimo v poeziji doseči neko lepoto, neko vrednost, pa to, ampak skozi vse njegovo, te njegova pisma, skozi neke spomine, pa to se pa vidi, da je imel neko željo naprej, to, kar sem tudi rekel, on je hotel mogoče biti potem prevajalec, hotel biti literarni kritik. Vemo pa tudi, da marsikateri ustvarjalec, ki je bil med NOB, je po vojni šel v neko drugo smer. Zanimivo Mateja Bora. Kot običajno sem imel to srečo, da sem lahko tvorno sodeloval na ta način, da sem kako svoje zapažanje ali svojo idejo tudi iznesel in je bila upoštevana pri sami izvedbi. Posebej, kar je pa vredno, je pa to, da lahko sodelujem pri izdaji vseh sedmih knjig. Pogovor z avtorjem je vodila Tatjana Vidmar. Tokratna knjiga, tretja v nizu monografij o Kajuhu, govori o Kajuhu kot literarnem ustvarjalcu na področju proze, proznih besedil, se pravi, tu gre predvsem za nevezane besedila, kot so predvsem šolske naloge, krajši zapisi, feljtoni, črtice, skratka, kratke zgodbe. Ne? Prihodnje leto bo torej minilo 100 let od rojstva Karla Destovnika Kajuha. V Šaleški dolini bodo potekali številni dogodki in druge aktivnosti pod skupnim imenom Kajuhovo leto. Gledalke in gledalci, to je bil torkov VTV magazin. Nasvidenje.